Med 6. in 9. junijem gremo evropski državljani na volitve. Da boste volili odgovorno, je pomembno. Bodite kritični do vsebin, ki jih vidite na spletu. Vedite, da sta lahko video in zvok tehnično spremenjena. Preverite različne vire in zaupajte zanesljivim. Ne delite informacij, ki jih niste preverili. Vaša odločitev šteje. Zaščitite se pred manipulacijami.